Mati Cerkve, Mati milosti Božje, Mati prečista, prosi za nas. Svet odpira, tvoj se usvet, vem, da z nami ti si spet. Moli vedno te povsod, Mati kaži pravo pot. Mati Cerkve si nas, lica vseh rodov in raz. Varuj greha me povsod, Mati kaži pravo pot. Za teboj, Marija, gremo, ti nam kažeš pot nebo. Najzaj peri iz srca, Mati brezmadežna, Mati nedolžna, Mati deviška, prosi za nas. Sreča tvoje je ime, veselje tvoje je srce, žgi to radost, daj povsod. Mati kaži pravo pot, Mati Cerkve si nas, kraljica vseh rodov in raz. Varuj greha me povsod, Mati kaži pravo pot. Za teboj, Marija, gremo, ti nam kažeš pot nebo, najzaj tebi. Glasovi naši zapojo. Za teboj, Marija, gremo, ti nam kažeš pot nebo. Najzaj tebi iz srca, glasovi naši zapojo. Za teboj, Marija, gremo, ti nam kažeš pot nebo. Hvala Jezus in Marija, dragi prijatelji, prav dobrodošli v naši domači oddaji Pot poti. Tokrat bomo spoznali Marijino svetišče v Savinjski dolini. To pa je tudi dovolj zgoren razlog, da ostanete v naši družbi. Želim vam dober sprejem. Lepo pozdravljam tukajšnjega patra, predstojnika oziroma tudi rektorja svetišča Ivana Azenška v Petrovčah v Savinjski dolini. Lepo pozdravljeni. Tudi jaz vas pozdravljam, drage gledalke in gledalci. Smo v osrednje svetišču Savinjske doline in Celjske regije, v Baziliki Matere Božje v Petrovčah. Tukaj sem župnik in rektor tega svetišča. Od leta 1990 sem v tem svetišču. Bil sem najprej kot kaplan, potem, ko sta moja dva sobrata umrla, sem postal župnik leta 2000. In tu upravljam to župnijo. Doma sem pa iz bližine, 20 km tukaj, iz Dramelj, to je bližini Celja. Tam sem odraščal na kmetiji in potem se odločil tudi za dominikanski red, ki me je popeljal najprej na študij bolj na Braču, kjer sem končal klasično gimnazijo. Nato sem šel v Bolonjo, v Italijo, v noviciat in potem še v Torino na dve leti
dodatnega študija filozofije, na kar sem odpotoval v Friburg v Švico in tam končal teologijo z magisterijem leta 1982. Sedaj bi vas poprosil, če lahko predstavite baziliko v Petrovčah in kako pravzaprav za to bi bilo priti k vam? Bazilika v Petrovčah je stara čez 600 let. V 14. stoletju so jo zgradili celjski grofje. Kakšna je bila prvotna cerkev na tem kraju, nam ni znano. Prepričani pa smo, da je bila tista, ki so jo dali zgraditi celjski grofje v začetku 15. stoletja, zelo lepa, kot so tudi ostale cerkve, ki so jih takrat gradili v okolici celjske grofje. Žal je od te gotske, tiste troladijske bazilike ostalo le malo ohranjenega, saj so jo v 18. stoletju po zaslugi baronov Miljo iz Novega Celja, bližnjic Žalca, potem to cerkev barokizirali. To se podaljšali so tudi proti vzhodu cerkev in stranske ladje prezidali v stranske kapele. Morda bi nas vsaj zvonik bolj spominjal na tisto prvotno cerkev, pa je strela, ki je udarila vanj, zanetila požar, tako da je tudi zvonik na vrhu dobil baročno podobo. Le kamniti gotski okvirji na linah pa še spominjajo na njegovo originalno podobo. Vendar to baročno lepo baziliko krasijo predvsem oltarji. Glavni oltar Matere Božje, ki mu rečemo tudi Smehajoča se Marija, ali milostna podoba Matere Božje, ki jo v Petrovčah imenuje tudi kar Petrovška Marija. V tem kipu je umetniku uspelo upodobiti milino in veselje. Ne samo matere, ki ima v rokah otroka, ampak tudi nebeške matere Marije, ki se veseli nas ljudi, ki prihajamo k njej kot njeni ljubljeni otroci. Na tem kipu pa je značilno še nekaj, ne samo Marijin blagi smrhljaj, ampak tudi skrčen prst na njeni desni roki, na katerem je dragocen prstan, ki ga je pred 260 leti podaril pobožni baron Miljo iz Novega Celja. Zaobljubil se je namreč Mariji, da se ne bo poročil, da bo živel samo njej v čast in veselje, da bo imel rad samo njo. Toda kmalo na to so prihromele turške čete do naših krajev. Turki so ropali, požigali, ubijali, ljudje so se opirali, koliko so mogli, večkrat tudi za manj. Tudi baron Miljo se je podal v boj, ujeli so ga še živega in odpeljali v Carigrad. Tu se je vanj zagledala lepa Turkinja Fatima in ga rešila iz ujetništva. Baron Miljo je bil dvakrat vesel, saj je bil rešen iz ujetništva, povrhu pa je še spoznal tako lepo dekle. Toda spomnil se je svoje velike zaobljube Mariji v Petrovčah. Poromala sta v Rim, kjer je papež barona Milja rešil zaobljube. Odahnila sta se v žaru zaljubljenosti, odhitela proti Petrovčam. In tu se je baron Miljo povzpel do Marijinega kipa in ji hotel vzeti nazaj prstan, ki ga je podaril znamenje svoje prejšnje obljube. Legenda pravi, da je Marija takrat skrčila prst v znamenje, naj baron ostane zvest svoji zaobljubi, svoji dani besedi. Baron se ves prestrašen zgrudi in omedli. Ko pa se je zavedel, je zopet potrdil Mariji svoje zvestobo. Ostal je in živel neporočen, pokopan je tukaj v grobnici, tu pred oltarjem. Zraven njega pa je pokopana tudi prva slovenska pesnica Fanny Hausmann. Kako priti v Petrovško svetišče? Če se peljete iz Maribora proti Ljubljani po avtocesti, se morate držati iz vhoda Žalec, potem pa po stari cesti proti Celju, 2 km do križišča in tam pridete, že zagledate Petrovško cerkev. 500 metrov pred vami naravnost stoji ta bazilika, kamor ste namenjeni. Če pa pridete iz Ljubljane, pa prav tako po avtocesti izvoz Žalec po isti poti do svetišča, ki je 2,5 km daleč od avtoceste. Torej vsak, kdor hoče in kdor ima namen,
videti to čudovito svetišče, ga lahko kar hitro najde. Kakšen je utrip župnije v Petrovčah? Kako sodelujejo lajki v vaši župniji? Čeprav je Petrovška cerkev romarska cerkev, je tudi župnijska. Leta 1975 je škof ustanovil župnijo Petrovče, prej pa je bila ta cerkev podružna cerkev župnije Žalec. To cerkev oskrbujemo dominikanci. Ta župnija spada med manjše župnije, šteje približno 2800 vernikov. Število vernikov se zadnjih let ni bistveno povečalo, saj je bilo kar nekaj let celo več pogrebov kot rojstev in krstev. Osnovnošolski verouk obiskuje približno 200 otrok. Sedanji župnik, to sem jaz, skušam čim več vključiti laike v sodelovanje pastoralnega dela župnije in imam kar tri katehistinje, to je Katjo Pečovnik, Elviro Sedič in Stanko Leber. Potem imamo mešani pevski zbor, ki šteje 25 pevcev, ki imajo vsak teden svoje vaje. V zboru je dobro razumevanje med starejšimi in mlajšimi pevci. Organistka pa je zbor in zborovodkinja Marta Strahovnik. Imamo tudi otroški pevski zbor, ki prav tako poje enkrat mesečno v cerkvi pri družinski maši. Potem pa je sodeluje tudi poseben ansambl, imenuje se Veritas. To je ansambl ritmično-duhovne glasbe, pri katerem pojejo predvsem mladi. Imamo tudi mladinska srečanja, potem imamo biblično skupino, potem zakonsko skupino in pa seveda tudi zelo močan Karitas, ki vključuje kar pet župnij. Smo predvsej tudi delali na obnovi naše župnije, kar se tiče duhovno in materialno. Obnovili smo celotno streho in prekrili zvonik z bakreno polčevino. Potem smo gradili dominikanski samostan, ker tukaj ni bilo župnišča. 10 let smo nekako posvetili tudi obnovi cerkve. Začeli smo najprej z nabavo novih bronastih zvonov, potem smo gradili prostor okrog cerkve, nato smo hajali 200-letnico orgel, to je delo italijanskega mojstra Kalida. Potem smo namestili ogrevanje v cerkvi, obnovili smo hišo, ki nam bi bila vrnjena za denacionalizacijo, tako imenovano mežnarijo, ki smo jo preimenovali v Dominikov dom in tam napravili tudi hišno kapelo, kjer imamo mašo med tednom, imamo mladinske prostore in družabno kuhinjo in seveda tudi na vrhu stanovanje za duhovnega pomočnika in za gospodinjo ter administrativno delavko. Veliko smo tudi obnavljali kapele okrog po naši župniji, tako da so vse lepo urejene. Skratka, naša župnija, moram reči, da je živa in zelo odprta za pomoč strani laikov. Župnijski pastoralni svet sestavlja 25 članov, ki se zbiramo enkrat mesečno na sestanku. Potem prirejamo tudi razna predavanja za družine in za mlade in vse tisto, kar pač še pride v toku leta, kot letos recimo, ko je leto mladih, smo danes ravno na 20. septembra šli z mladimi v stič na srečanje, kjer skušamo mladim tudi prikazati to njihovo plat življenja, torej da je možno biti tudi mlad in vesel kristjan. Potem imamo tudi eno založbo, ki se imenuje Založba Znamenje ali Društvo Znamenje, ki izdaja teološko revijo Znamenje in pa tudi občasno izdamo tudi kakšno knjigo. Trenutno smo izdali eno najnovejših uspešnic, knjigo muslimanske avtorke Kaj je danes narobe z islamom. To je mednarodna uspešnica, prevedena v 33 jezikov
je posebno poročilo o življenju emigrantskega dekleta, muslimanke, ki je odraščalo na Zahodu, vendar v versko zelo konzervativnem domu. In je kritični prikaz problemov v današnjem islamu in njun poziv k prenovi. Avtorica knjige je globoko vznemirila svetovno javnost, svet islama in zahodni svet. Ona kritizira svojo religijo brez tabujev, je poštena in iskrena do sebe in do drugih. Ponuja poti za prenovo islama in za obuditev zlate dobe islama. Mislim, da je ta knjiga primerna za to leto, ker je leto medkulturnega dialoga. Pred nami je tale knjiga Kaj je narobe z islamom. Se da ta knjiga tudi pri vas dobiti? Ja, gotovo, ta knjiga je čisto na novo izšla in se da dobiti, kupiti v našem župnišču, to je Petrovčah, Petrovče 199. Cena knjige je 20 evrov, je pa zelo iskana in smo jo že kar nekaj prodali, tako da, če želite, morate pohiteti z naročilom. Lahko pa nas tudi vidite na internetu, internetni naslov je dominikanci.petrovce@rkc.si. Spoštovani gledalke, spoštovani gledalci, lepo vabljeni. Vedno smo vdaj pod poti, sedaj bi vas pa gospod vprašal, kako pravzaprav pomeni, kaj pravzaprav od kje izvira ta dominikanski red, za kakšen red gre. Na kratko bi vas prosil za besedo dve, gospod pater Ivan. Dominikanski red je nastal v začetku 13. stoletja. Dominikanec pomeni gospodov oznanjevalec, to je red bratov pridigarjev. Namreč v 13. stoletju je krščanstvo doživljalo hude pretrese in krizo, vojne, ideološki spopadi, odpadi od vere, vse to je v srca ljudi prinašalo zmedo in nemir. Zaradi tega je Dominik začutil navdih, da ustanovi red, čigar člani bi z gledom evangeljskega načina življenja in pridiganjem vodili ljudi k Bogu. In zato se je začel čim bolj približevati načinu oznanjevanja, kakršnega so imeli Kristusovi učenci. To so apostoli, a to je, da so z življenjem po evangeliju oznanjali Božjo besedo. Zato je v svoje temeljno pravilo reda dal zapisati, da njegovi bratje naj živijo tako, kot drugim govorijo, kajti pričevanje življenjem je najbolj prepričljivo oznanjevanje. In tako je nastal ta znameniti red v zgodovini cerkve, ki skupaj z frančiškani gotovo je najbolj zaznamoval krščanstvo. Slovenci smo bili, dominikanski red na Slovenskem je bil že v začetku 13. stoletja, najprej na Ptuju, to je samostan tam ob reki Dravi, kjer je tudi zdaj cerkev, ki je spremenjena v arheološki muzej. Tam je bil prvi slovenski dominikanski samostan. Potem drugi dominikanski samostan je bil ustanovljen v novem kloštru pri Polzeli 1451. leta. Potem smo še imeli samostan v Presveti Trojici v Halozah pa v Kopru. Vendar je cerkvene reforme Habsburškega cesarja Jožefa II. So ukinile te samostane na današnjem slovenskem ozemlju. In smo se po 150 letih po Jožefovih reformah zopet vrnili v Slovenijo, dominikanci, in sicer v Žalec in v Petrovče. Predvsem, kaj mi želimo z našim redom prinesti slovenskemu človeku. Mi cenimo vsako majhno iskrico vire, ki jo kdo še ima. Želimo jo ohraniti in razplamteti. Verujemo, da Božje seme v človeku raste marsikdaj tudi počasi, vendar vztrajno. S tem računamo pri podeljevanju zakramentov, oznanjevanju Božjega kraljestva in s pomočjo kateheze ter pri osebnem stiku z župljani. Predvsem pa mi želimo v naš prostor vnašati veselo in osvobajoče oznanilo Jezusovega evangelija.
vrata cerkve in naših samostanov so gostoljubno in na široko vsakem odprta. Kajti vse to, kar delamo in počnemo, počnemo le v prepričanju, da smo le sejalci, Bog pa daje rast. Kot sem že omenil, mi tu delamo na področju založništva, kajti mislim, da duhovnik in dominikanec brez knjige, brez temeljite priprave z teološkega, filozofskega in sociološkega ter drugega kulturnega področja ne more biti danes odgovor na izzive, ki jih prinaša čas. In revija Znamenje, ki se zavzema za posodabljanje cerkve in njenega poslanstva v slovenskem prostoru, ter spremlja dogajanja, ki so pomembna za dialog med vernimi in neverujočimi, je odgovor na to, kar sem sedaj povedal. Potem v Petrovčah je tudi naše poslanstvo, da se dajemo na razpolago romarjem, ki prihajajo k nam iz vse Slovenije. Saj so Petrovče osrednja božja pot naše celjske škofije. Da bi pomogel dominikanski red v bodoče še bolj zaživeti na slovenskih tleh, smo z veseljem pripravljeni sprejeti med se mlade fante, ki bi v našem redu uresničili svoj duhovniški in redovniški poklic. To ste zelo lepo povedali. Hvala lepa. Kaj menite, pater Ivan, smo Slovenci, Mariji narod? Verjetno smo. No, moje mišljenje je, da če gledamo zgodovino slovenskega človeka in pa njegove vere, vidimo, da se je vse skozi pri nas slovenski človek vedno obračal k Mariji v zatočišče in varstvo, predvsem, kar zadeva teh praznikov. Takrat se gotovo največ ljudi nekako obrne na Marijo in tudi na razne božje poti, ki so širom po Sloveniji posvečene prav naši nebeški materi Mariji. In kar veliko cerkva je zgrajenih v njej v spomin in zato tudi ta Petrovška cerkev in druge o tem pričajo. In imamo tudi naše nacionalno svetišče, ki ga imenujemo Marija Pomagaj, kar pomeni, da smo, kar se tiče tradicije in pa tudi današnjega časa, postali zvesti temu izročilu in tem našim prednikom. Je pa gotovo, da se ta duhovnost in pa pobožnost do Marije spreminja. Da danes morda mladi drugače gledajo na njeno vlogo v odrešenju sveta, kako so gledali naši predniki. Je pa gotovo, da ta misel, da smo Mariji narod drži, ker to dokazuje tudi zadnji praznik, to je 15. augusta, ki je zbral na tisoče ljudi po vseh cerkvah, ki so posvečene Mariji. In to je to edini praznik tudi, ki je ostal kot državni praznik v slovenskem prostoru. Kako vi vidite današnjo mladino, oziroma damo slovenskim družinam tisto pravo mesto v družbi? Kar se tiče mladine, to je danes ena posebna tema, ki jo je slovenska cerkev tudi vzela zelo zares in je razglasila leto mladine. Imeli smo tudi posebej pastoralni tečaj na to temo in menimo, da mladi iščejo stik z Bogom in tudi smisel v veri, ampak na svoj način. Zato jim skušamo omogočiti, da to tudi izražajo preko pesmi, preko srečanj in predvsem tudi na njihov način, tako da jih mi z našimi strukturami in pa institucionalnimi prijemi preveč ne zagrenimo. Tako mi je, da jim moramo dati prostor in svobodo do izražanja. In da se tudi uveljavijo, predvsem v liturgiji, prirejamo jim posebne maše, potem koncerte, da njim odgovorimo o njihove potrebe. Kar se tiče družinske problematike, na tem področju nekako cerkev se tudi, da bi
ponovno dala tisto mesto in tisto vrednoto družini, ki jo je družina nekoč imela. Ampak družinska problematika je problematika vse slovenske družbe in moram reči, da nekaj je že boljše, kar se tiče recimo cerkvenih porok, se povišujejo, tudi otroki več. Je pa res, da tu bomo morali vsi skupaj složno delati, da bi se to stanje še izboljšalo. Morda bi še na koncu povabili naše gledalce po celotni Sloveniji, pa tudi tiste, ki nas spremljajo preko svetovnega spleta. Kdaj imate svete maše? Pri nas so svete maše med tednom, dvakrat na tednu, v torek in četrtek zjutraj ob 7, ponedeljek, sredo, petek in soboto pa zvečer ob 7, poleti, pozimi pa ob 6. V nedelje pa imamo maše ob 8, pa ob 10, prav tako tudi ob praznikih. Pa tudi imamo posebne maše za romarje, ki se ne javijo, tudi za njih je možnost, da se do nas, tudi osebno jaz, vzamem čas in za njih mašujem, potem se vedno na razpolago v spovednici in tudi za druge potrebe, kot je spoved in tako dalje. Zahvaljujem se, da ste spovedili za gledalce, da je pod poti imam. Želim se dobro na vaši življenjski poti, tudi vsem vašim paranom. Hvala lepa. Tudi jaz vam želim in hvala lepa za to, da ste prišli v Petrovče in prikazali našo baziliko, župnijo in vse našo, našo dejavnost, ki jo upravljamo v okviru naše župnije. Hvala lepa in lep pozdrav. Vas, spoštovane gledalke in gledalci, povabim na obisk Marijino svetišče Bazilike, to se pravi v Petrovče, in ostanete še naprej v družbi naše televizije in vam želim vse dobro na vseh vaših življenjskih poteh. Hvala Jezus in Marija.